Frisbee je razmeroma mlad kinološki šport v Evropi, ki se je v Ameriki začel v 70-ih letih, v Slovenijo pa je prispel leta 2007. Glavni poudarek športa je v tem, da uživata tako pes kot njegov vodnik, kot hobi pa se pri nas Frisbee hitro širi. Imamo celo nekaj parov, ki nas zastopajo tudi na tekmovanjih v tujini. Vendar pa svojemu psu nikar ne mečete običajnih frisbejev. Obstajajo različni modeli, eni imajo več plastike in so bolj trdi frisbeji in so predvsem za dolžinske mete in jih se dosti uporablja na tekmovanjih. So pa frisbeji, ki imajo večji procent gume in so bolj odporni na ugrize, predvsem za kakšne treninge ali pa pse z močnejšimi ugrizi. Moram paziti, da se ne pokajo, ker lahko psa poškodujejo, tudi rob je prav posebej prilagojen za pasji gobček, tako da ni vsak frisbee primeren za pse. Videli smo vašo točko freestyle s frisbejem, pa me zanima, kako dolgo traja, da se taka točka pripravi. Midve so začele v bistvu pred enim mesecem malo bolj resno trenirati, prej so hodile na seminarje pa na tečaj. In v bistvu pol so se pa pred enim mesecem odločile, da greve na Češko in so pač za na Češko pripravile nastop, tako v bistvu en teden. No. Ampak so pač prej že znale določene te elemente, pa so pol tam povezale skupaj. Maja se svojo 2 leti staro psičko Phoebe pasme Border Collie že od samega začetka igra s frisbejem, kako pa je s finančnim vložkom v ta hobi? Glede na to, da v Sloveniji pač se začeli razvijati šele dobri 2 leti nazaj, so tekme predvsem v tujini, tako da v bistvu ja, je kar, pač, če hočeš hoditi na tekme, je dosti drag šport. Ne? Lahko treniraš pač pri nas, ampak pri nas je v bistvu to šele druga uradna tekma. So for fun, ampak pri for fun ni freestyle, ampak so samo te določene druge discipline. Na nastopu smo vas videli oblečeno v zaščitna oblačila. Kakšna? To je ta vest, zato ker pač delaš v temu freestylu, se ocenjujejo tele volti, se pravi odboji od telesa. In v bistvu pasji kremplji so dosti ostri in se takoj poznajo, v bistvu dosti boleče je, tako da se uporablja za hrbet takle brezrokavnik, pa še okrog noge se da, če imaš pač odboje od noge, v bistvu, da ima pes boljši odriv in da lastnika oziroma vodnika ne boli. Frisbee društvo Flipsi smo ustanovili lansko leto. Predvsem s tem razlogom, ker se je vedno več ljudi začeli zanimati za frisbee. Kot vidimo, večinoma prevladujejo manjši kužki. Te psi, vsaj Kasper tukaj, kolikor ga poznam, no, on se mi zdi, da je zelo tak leteči pes. In se tudi zna pri teh psih pride bolj do izraza. Sami elementi, ko skačijo, se zdi, da višje skočijo, pa tako. Ampak predvsem gre pa bolj za to, da kuža uživa v tem in mogoče je zgolj slučajno, da so tukaj večinoma majhni kužki. Kakšnih ogromnih je že mogoče malo problem v tem, ker kuža ni dosti hiter, da bi lovil ali pa karkoli, ampak na splošno pa ni nobene omejitve, kar se tiče same pasme, kar se tiče velikosti in tega. Vsak pes, ki je zainteresiran za laufanje za frisbejem, za lovljenje frisbeja, da mu je to neka igra, nek poseben šport, zabava, vsak se lahko ukvarja s tem. Podjetji Hero in Hyperflight iz Amerike sta vodilna svetovna proizvajalca frisbeja za pse, obvladujeta pa kar 95% svetovnega tržišča. Kako pa je z zanimanjem za ta šport pri nas? Moram reči, da se zelo povečuje, že zadnje 2-3 leta se tako povečuje, kar podvoji število tekmovalcev in interesentov za pasji frisbee, da se kar prihaja ta trend iz Amerike.